Zdravo, Učka tukaj. Danes imam za vas govedino na mongolski način z veliko pora. Receptov za mongolsko govedino je toliko kot pri nas receptov za goraž. Vsak ima svojega najboljšega. In tukaj je moj poševen recept za govedino pripravljeno na mongolski način. Pomeni, da je preprost in predvsem s sestavinami, ki so vsem lahko dostopne. Začnemo s pripravo mesa. Meso obrišemo do suhega. Jaz sem uporabila ram steak, lahko pa uporabite kateri drugi del mesa oziroma steak. Najpomembnejše je, da meso narežemo na zelo tanke trakove, da se bo potem hitro zapeklo na visokem ognju in pride lepo okusno. Meso damo v skledo in si pripravimo marinado. 2 stroka česna na drobno narežemo. Nekje polovico česna dodamo v meso in si pripravimo še ingver. Za približno žličko ingverja dodamo k mesu. Preostali ingver pa pustimo za marinado in za meso. Dodamo še svetlo sojino omako, pol žličke soda bikarbone. Soda bikarbona bo namreč poskrbela, da bo meso mehkejše. In 2 žlički koruznega škroba, ki jo raztopimo v malce vode. Še malo soli, ne preveč, ker je že sojina omaka slana, in dobro premešamo. Meso pustimo, da se marinira vsaj 1 uro. Mi si pa ta čas pripravimo omako in skuhamo riž. Naš riž je že kuhan. Jaz sem izbrala ta bio polnozrnat riž, lahko pa uporabite tudi belega. Za omako potrebujemo malo jušne osnove, ostrigino omako, svetlo sojino omako. Uporabite lahko tudi temno omako, vendar jo potem dodajte v manjših količinah. Rjavi sladkor. Ker vse azijske jedi imajo tak sladko, kiselkast in pekoč okus. In dodali bomo še malo jabolčnega kisa. Sicer v original recept gre, recimo ren, kitajsko vino, riževo vino, ker pa mora biti malce kisline, bom jaz uporabila jabolčni kis, ker je dostopen. Malo čilija za pekoč okus, ingver, malo česna, žlico koruznega škroba. Koruzni škrob bo poskrbel, da bo omaka lepo svilna, da gosta. In pa dodala bom še malo teh azijskih začimb. Ker bo vse dobro premešano. Ostane nam samo še por. Por narežemo na tanke trakove. Ponev dobro segrejemo, dodamo olje, lahko uporabite tudi sezamovo olje. In meso na hitro popečemo. Ne damo vsega mesa naenkrat v ponev, ker se bo potem dušilo, mi pa želimo, da se lepo hitro zapeče. Minuto, minuto pa pol, največ za vsako rezino. Rezine lepo razporedimo, da imajo dovolj prostora, da se fajn zapečejo. Kaj bi duši. Kaj me to še čisto malo rožnato, da odstranimo. Tudi na krožniku lepo meso popravimo, da je dovolj narazen, da se ne duši. Na teh zapečenih ostankih na hitro popražimo pol.
Dodamo preostanek česna in ingverja. Kako dišica. Ko por takole obene, dodamo meso. Zavijemo z omako. In pokuhamo le toliko, da se omaka zgosti in postane jecvilnega. Norka deši. Glejte, kako se lepo sveti meso. In smo gotovi. Jed samo še postrežemo na rižu ali riževih testeninah. Meso je tako mehko,